vse smo imeli problem skozi našo zgodovino, 19. stoletje, tudi 20. stoletje, del problem zaostajanja za drugimi evropskimi narodi. Vidno se je nekako smatralo, da Slovenci zaostajamo, da nismo ujeli utripa zgodovine in tako naprej. Takrat smo ga ujeli. Leta 80 se je začela pobuda za novo revijo, istočasno kot solidarnost na Poljskem, istočasno, ko se začeli dogajati v stvari v vzhodni Evropi in na zadnje smo prišli s temi strankami dan, se mi zdi pravočasno, tako kot drugje po Evropi ali ponekod celo kakšen mesec, kakšno leto prej. Torej, mislim, da je bil prispevek SDZ-ja ali Slovenske državne zveze pomemben. Ja, po toliko letih se večino je seveda zdaj ta mladi rod in moram reči, da občutek, da se marsikomu, ne samo temu mlademu rodu, ampak tudi starejšemu zdi, da je takrat padla nam država še sama od sebe, kot eno zrela kruška v naročje, ni bilo treba nič storiti, pa ni bilo tako. Vendar je bilo treba se združiti, vendar je bilo treba imeti tudi en državljanski pogum, pa tudi en tih. Jaz mislim, da je bila Slovenska demokratična zveza ena taka družbena skupina ljudi, ki se je od tamega začetka tudi lotila tega projekta in se bom podložno potrebovali. Jaz mislim, da se je premalo danes zagleda, kako je to takrat bilo in da tudi to, da je Slovenska demokratična zveza se je pravzaprav razšla, ljudje razšli, ne vidim potem nič tragičnega. Mi smo se takrat delnat, zraven, zato da izpelje ta projekt. In ko je bil projekt končan, so nekateri menili, da so opravili svoje, da so prišli, da so tukaj kar gotovo dva, ki imate potem še bistveno pomembnejše zasluge, že tudi za oblikovanje države. Skratka, menim, da je bilo več kot nujno in dobro, da smo pripravili. Zdaj smo moramo reči, da sto ljudi, pa ne samo znotraj stranke, ampak tudi iz drugih strank, ki so bile vključene v Demos, najlepše spomine. In sem hvaležen, da smo se sodelovali, da smo to izpeljali. Zato danes z mirnim občutkom grem na te dogodke, tudi v moralnem smislu. Ampak danes, žal, to pa moram spet se vrniti nazaj, da neverjetno veliko slišim po časopisih zaslužnih ljudi za ta projekt, ki jih jaz takrat moram reči, da prosto nisem prepoznal kot tako zelo zaslužen. Toliko zdaj sem tako. Kot ste sami rekli, danes to, jaz sem bil nekak takrat en od redkih pravnikov, ki je bil zares zraven. In tudi na samem tem dogodku, torej na zboru v Cankarjem domu, je bila moja naloga jasno predstaviti, ali karkoli že v takratnem pravu prepoveduje to, da se združimo in uveljavljamo politične cilje. In mislim, da je to en pomemben prispevek. Takrat smo jasno povedali, tule se združujemo zato, da bomo uveljavljali politične cilje in povejte, kaj nam to natanko prepoveduje. In ni bilo seveda kakšne jasne pravne razlage, gotovo pa so bili skrivni posnetki, skrivna preganjanja in tudi sam sem bil jasno razlagan in podobno. Seveda, vsi takrat smo slišali klic, da bomo zdravi. Tisto so bili zares idealistični časi. Jaz moram reči, da si želim, da bi kdaj še čutil tisti zagon in človek pomalo, verjetno. In zanos, ki nas je vodil. To so bili pač prelomni časi in v resnici pritrjujem temu, da takrat smo ujeli duh časa. No, redko zgodovinsko okno, malce pred in malo po padcu berlinskega zidu, ko smo to lahko storili.
smo to lahko storili z tako moralno, kot tudi pravno podporo. Jaz moram poudariti, da v marsičem je bil osamosvojitev tudi pravni projekt in da tako kot je poudariti lahko, mislim, da smo lahko ponosni vsi skupaj, da smo bili zdravi. To je do neke mere res, ker je pravkrat povedal kolega Pedar. Manjši deklaracijo smo prvo napisali v moji pisarni na FDV. In sicer takrat je bil zelo rekel, odločen Bučar, da mora biti kratka in jasna. Mi smo rekli, da je to daljša varianta in potem se je oblikovala tista zelo kratka, ki je splošno znana. Je pa res, da smo se sebe v prostorih Italije SDL in SDL prebirali s predstavniki neke druge listine, ki je takrat nastala temeljne listine, ki jo je sponsorirala SDL, ki jo je takrat branil, mislim, da Mikkel, če se prav spominjam. To je bil že en tak spopad na načelni, ali če hočete, ideološki ravni. Je pa dejstvo, da smo jo napisali tisto pravo varianto, Jaz sem bil takrat na ustanovnem zboru s Petrom Kovačičem in drugimi, s katerimi smo kasneje oblikovali slovensko krščansko socialno gibanje, iz katerega je potem nastala slovenska krščanska demokracija. Čeprav ta namen takrat ob najavi te ustanovitve ni bil komentiran strani katerih SDZ-ju izrazito naklonjeno ali pa izrazito zavračanje, se je kasneje pokazalo, da je bilo prav, da smo ustanovili tudi stranko takega profila, ki je presenetljivo potem tudi zmagala. Mogoče bi ta zmaga ne bila takojno izdatna, če ne bi zmaga Demosa, če ne bi ponudili vse pahljače od usmeritve SDS-a do zelenih krščanskih demokratov, Edinstva državljanov in ostale kmečke zveze. In jaz se spominjam, da smo se ravno na pravni fakulteti v prostorih inštituta, mislim, da pri gospodu Pirnatu dogovorili, da bo vlado, da bo mandatarstvo prevzela stranka, ki bo dobila največ v DPZ-ju in tega dogovora smo se držali. Se je pa res malo začelo malce debate, od kje pa ti, a ne? Od kje so pa prišli. In jaz bi rad povedal, da drži to, kar je bilo že prej povedano, da pri sestavljanju te vlade nismo šli na procente in še na kaj drugega ne. Skušal sem takrat predlagati v prvo vlado ljudi, s katerimi sem imel ali že osebne politične izkušnje, kot sem jih imel z Bavčarjem, s katerim sem delal v odboru za človekove pravice in sem ga poznal tudi po delu na področju varstva okolja in sem jim zdel organizacijsko zelo sposoben. Ne bi potem našteval vseh drugih, ki sem jih že poznal ali pa sem jih spoznal. SDS je imela dejansko nadproporcionalno število ministrov, kot je imela Kmečka zveza na drugi strani, relativno nižje število, pa tudi krščanski demokrati so imeli podproporcionalno število ministrov. Takrat smo dejansko doživljali to podjetje kot skupen projekt, skoraj da v družinski atmosferi. Takrat nismo imeli različnih tiskovnih konferenc šestih strank, poseje vlade, kot se je dalo malce kasneje. Mislim, da smo res doživljali s tem projektom in SDZ je odigrala, bi rekel, zelo pomembno tudi odlično vlogo s svojimi predstavniki.